Trubentači, saksofonisti nimajo šambrun. Moramo v glavu delati kot tuner. Ne ve, kjer je kjer ton. Dobro, pijanisti imajo vse pred sabo. S tem, da je kitara res težek inštrument, ker imaš ti definitivno pet klaviatur. Na teh pet cev, enih in istih. In to je na momente težko. Zdaj, jaz vam čisto tako povem, jaz imam tako službo, da vsak dan note berem zjutraj. Čist nove, kol vidim, kol slišim. Ampak zmeri si vzamem za brat nekje peto lego, ker imam dol do aja, se pravi dvakrat na dvojni črti pomožni, pa gor do ceja na pomožni črti. Viši zelo redko, da je pisan razen, če kakšen rokarski solo, pa še tist, rajč vidim, da me napišejo 8 va, ker pomeni oktava, pa lihtko lahko berem, sam da grem gor. Zato vam povem, kaj pač pet klaviatur in se je res dober naučiti vse te pomožnje.